Kompjuter, evo, takole. Ekran, vidite ta resonančna vezja? Ja, ok, super. Dobro, samo na hitro, da ponovimo, kaj smo nazadnje naredili. Zdaj, povedali smo si, ali pričeli smo s primerom iz resonančnih vezij oziroma filtra drugega reda. To je bil pasovni prepustni filter, oziroma angliško smo rekli bandpass filter. In smo potem poiskali, tako kot običajno pri takšnih problemih, poiskali prenosno funkcijo tega vezja, to prenosno funkcijo HDS smo potem zapisali v tej obliki tukaj spodaj, kjer smo vpeljali potem dva parametra za takšno resonančno vezje, dve frekvenci, omega C in pa omega nič. Omega nič je v bistvu lastna frekvenca tega resonančnega vezja. Omega C pa še zaenkrat nismo pokazali, kaj nam dejansko pove. Samo izrazili smo v bistvu ta dva parametra, omega nič in pa omega c, z parametri tega vezja, to so pa v bistvu upornost upora R, kapaciteta kondenzatorja C in pa induktivnost tuljave oziroma induktorja L. In smo potem rekli, to smo še uspeli prejšič narediti, smo rekli, da nas potem pri takšnih prenosnih funkcijah, pri analizi potem zanimajo ničla in pa poli in smo, kar je ničla trivialno tukaj zapisati, smo pa pole potem še poiskali te prenosne funkcije. In smo rekli, da običajno za takšne filtre, te pasovne prepustne filtre in potem kasnejši primer, ki ga bomo danes še naredili, pa je pasovni neprepustni filter, želimo, da je širina teh pasov čim manjša, da so čim ožji, da prepuščajo signale, recimo v tem primeru, ko imamo prepustni filter, da prepuščajo signale samo za neko specifično frekvenco. In zaradi tega je potem tale pogoj omega nič, da je vedno veliko večji od omega c, zaradi tega, ker sem vam že takrat naprej povedal, da tale omega c bo dejansko povezan, ta frekvenca bo dejansko povezana z širino teh pasov. In zdaj v tem prepustnem filtru, to smo na koncu potem narisali oziroma skicirali, torej ta širina pasu tukaj bo dejansko povezana z frekvenco omega c. To bomo še zdaj pokazali. In smo potem zdaj v tem primeru, torej v tej limiti, da je omega nič veliko večji od omega c, potem še nekoliko poenostavili tale zgornji izraz za oba pola in smo dobili tale izraz za oba pola. In potem smo vpeljali še, to smo še uspeli tudi, vidim, narediti, da smo uspeli potem še v bistvu skicirati tako imenovani pol zero plot. Zdaj tale pol zero plot, torej v bistvu graf polov in ničel prenosne funkcije, zdaj za našo tukaj analizo ni tako zelo pomemben, je pa pomemben samo toliko, da se zelo pogosto uporablja v literaturi, pa je po moje dobro, da to slišite, kaj nam dejansko to pove, takšen graf, zato ker v literaturi pogosto potem za neka vezja, neke filtre ne bodo podajali prav zares prenosne funkcije v obliki neke enačbe, ampak bodo potem podali raje v takšni grafični obliki kot v tem pol zero plotu oziroma grafu polov in ničel. No in potem smo v takšen graf narisali ničlo in pa oba pola, S1 in S2. In smo se tukaj skoraj da, menda že ustavili, ja. In sicer, zdaj, kaj je tale ideja, kaj nam zdaj pomaga, v bistvu tale skica tukaj, tale pol zero plot, je pa ta, da v bistvu tukaj na desni imamo napisano prenosno funkcijo, kot smo jo poiskali, in smo rekli, da nas zanima potem za izris, kako se ojačanje spreminja oziroma kako je odvisno od frekvence vhodnega signala. Nas potem seveda zanima absolutna vrednost prenosne funkcije, smo še tukaj zapisali. In zdaj, če nas v nekem približku zanima, kako se obnaša ta prenosna funkcija tukaj oziroma absolutna vrednost prenosne funkcije v bližini resonance, torej zdaj bomo naredili en približek, da bomo to celotno prenosno funkcijo, ki je tukaj narisana, še to nisem označil, ker to verjetno ne vidite dobro, torej tale os tukaj je v bistvu absolutna vrednost prenosne funkcije, torej to je ojačanje, epsilon os, tale x os je pa razmerje frekvenc omega vhodnega signala in pa omega nič lastne frekvence tega filtra. In zdaj bi želeli si nekoliko poenostaviti, kaj zdaj dejansko iščemo, še tole pozabil povedati, iščemo zdaj, kako se izraža širina tega pasu z parametri omega nič, omega c tega filtra. In da si zdaj tole poenostavimo to analizo, bomo poiskali prenosno funkcijo, ki je približek tej prenosni funkciji h,
In da je zelo dober približek samo v okolici omega nič. Torej ne, nas ne zanima, ker nas pač iščemo zdaj širino, nas zanima samo dober približek v bližini omega in omega nič, ne pa v teh repih. In zaradi tega razmisleka bistvo in te oblike tukaj prenosne funkcije, oziroma absolutne vrednosti prenosne funkcije, potem vidimo, da na vrednost ojačanja potem dejansko vplivajo tukaj tale i omega, če se spomnite, to je tale S, S1 je en pol, S2 je drugi pol, dejansko vplivajo torej razdalje, to je bistvo razdalja med posameznim polom in pa točko S je enako i omega. Zdaj, kaj je točka S i omega? To je ena izmed izbranih točk pri neki dani frekvenciji na pozitivnem delu imaginarne osi. Torej, bistvo, kaj nas zanima, torej, kaj je zdaj na koncu vrednost prenosne funkcije, torej absolutna vrednost prenosne funkcije je izračunana vrednost prenosne funkcije za različne vredne omega, ki se dejansko nahajajo vse tukaj na pozitivnem delu imaginarne osi, zato ker nas zanima vrednost prenosne funkcije H od S pri S je enako i omega. Torej, tale točka tukaj, oziroma, če moči pridno tole točko narišem, še tole poudarim, da je v bistvu vrednost H od i omega je vrednost prenosne funkcije v teh točkah tukaj. Torej, samo na pozitivnih vrednostih imaginarne osi tukaj. In potem, če si izberemo zdaj za neko dano frekvenco omega, pač eno točko recimo tukaj, to je zdaj neka frekvenca omega, da nas zanima potem vrednost, absolutna vrednost prenosne funkcije v tej točki, pri tej frekvenci, potem pomeni, da moramo samo tale izraz izračunati in zdaj naš približek bo ta, da bomo upoštevali samo en del te prenosne funkcije. In sicer zaradi tega, ker če nas zanima vrednost prenosne funkcije samo v bližini resonance, torej pomeni, kadar je omega blizu omega nič, pomeni, da igra pomembno vlogo ali pa najpomembnejšo vlogo ali pa najpomembnejši vpliv na obliko prenosne funkcije, ima v tem primeru samo tisti pol, ki je najbližje lastni frekvencije tukaj omega nič. To pa zaradi tega, ker, če si tukaj samo tole skiciramo, so te absolutne vrednosti tukaj v imenovalcu, recimo, če gledamo, to so ravno razdalje med posamezno točko, ravno to je točko, ki smo jo tukaj zdaj zapisali, in posameznim polom. Torej, ta absolutna vrednost je ravno tale razdalja tukaj, oziroma tale druga absolutna vrednost tukaj, i omega minus S2 je pa razdalja med tem polom, pa tole ničlo. In zdaj, ko se premikamo tukaj, ko spreminjamo omega v okolici omega nič, potem bodo te razdalje, tukaj zdaj skiciram za različne vrednosti omega, bodo te razdalje med S1 in temi posameznimi vrednostnimi frekvence se bolj bistveno spreminjale, ko bomo spreminjali omega, kot pa te razdalje med S2 pa temi točkami tukaj. Se bodo tudi spreminjale, ampak te razlike bodo bistveno manjše, zato ker je ta razdalja med S2 in pa posamezno frekvenco tukaj zgoraj je veliko, veliko večja kot pa med S1 in to posamezno frekvenco. Ker ne smemo pozabiti, da tukaj na tej skici to sicer ne zgleda tako drastična razlika, da zdaj, ampak ne smemo pozabiti, da to, kaj vse gledamo v limiti, ko je omega nič, veliko večji od omega C. Ker pomeni, da v bistvu tale skica tukaj ni čisto pravilna, ampak samo zadi preglednost ne smo tako narisali, ko tukaj zdaj zgleda tako, da sta omega C pa omega nič na tej skici primerljivih velikosti. No in zdaj zaradi tega, ker igra potem v bližini resonance, torej ko je omega enako omega nič, torej v tej bližini, tukaj, kaj smo zdaj skicirali takole, pomembno vlogo ali pa največji vpliv na obliko ima tale pol S1, lahko to celotno prenosno funkcijo, tukaj H oziroma njeno absolutno vrednost, aproksimiramo z eno drugo prenosno funkcijo, ker upoštevamo, da ima samo tale pol, samo pol S1, torej naš približek v bližini resonance je potem, da bomo zdaj vpeljali recimo neko novo prenosno funkcijo H vjuga, ki pa ni nič drugega kot pa ena deljeno z, bom kar tako napisal, S minus S1. Torej, da upoštevamo samo pol, ki je najbližje v bistvu pozitivnemu delu imaginarne osi, oziroma v splošnem, ki je najbližje te lastne frekvenciji tega filtra. In tole, če zdaj
zapišem namesto S I omega, namesto S 1, pa smo tukaj že zgoraj zapisali, da je to enako minus omega C polovic plus I omega nič, potem dobimo kot približek k tej zgornji prenosni funkciji H, ta prenosna funkcija H vijuga, torej v repih se vsekakor ne bo dober približek k H, ampak v bližini resonance pa bo. Se potem izraža kot, če to zdaj samo zapišem, S mreke, da je I omega, S1, moče tukaj samo da spomnim, je pa enako minus omega C polovic plus I omega nič. In zdaj, ker tole odštevamo, pa lahko v tem imaginarno noto izpostavim, od S mi ostaja omega, od S1 mi ostaja minus omega nič. Tale realen del tukaj je negativen, pa tale minus mi da pa plus, torej plus omega C polovic. Torej, tole je zdaj naš približek za opis prenosne funkcije H v okolici resonance. In zdaj, kaj pa iščemo, zdaj še tole, da dopišem, tole iščemo izraz za širino, ne vem, če sem tukaj zgore prejšnjič peljal, ne, še nisem peljal, iščemo torej izraz za širino pasu ali pa resonance. In tale širina je določena takole, da je to širina, torej v bistvu neka frekvenca, pri atenuaciji minus 3 decibelov. Torej tako je bilo določeno, da je širina pasu takrat, ko ta delta omega, ko se maksimalna tukaj intenziteta atenuira za 3 decibele. To je tukaj že nakazano na tem grafu, za tole črtkano črto, tako da je dejansko širina, kot jo zdaj smo jo definirali, je tale širina tukaj. Torej tukaj je delta omega pri atenuaciji minus 3 decibelov. To je definicija širine nekega pasu v tem primeru prepustnega filtra. In zdaj, da bomo tole lahko poiskali, ker gre za atenuacijo intenzitete, ne, torej v bistvu ojačanja, moramo zdaj seveda absolutno vrednost te prenosne funkcije zapisati in pa še več, ker je to definirano pri minus 3 decibelih, moramo potem v bistvu poiskati te dve točki tukaj. Tukaj sem nakazal s tema črnima točkama, zdaj bom pa še enkrat z modro narisal, torej te dve frekvenci tukaj bomo poiskali, torej ko seka tale črta, ko je atenuacija intenzitete minus 3 decibele, kdaj seka tole prenosno funkcijo, oziroma absolutno vrednost prenosne funkcije. To bo potem nam dalo obe frekvenci, torej frekvenco recimo omega 1, pa tole frekvenco omega 2, njena razlika bo pa ravno potem širina, ki jo iščemo. Tako da zdaj pogoj, da bomo to lahko poiskali, je pa potem sledeč, da mora biti potem očitno tale atenuacija minus 3 decibele, ki jo izračunamo pa po Bodejevem diagramu, torej 20 krat pa enačbi za Bodejev diagram, torej 20-krat logaritem iz atenuacije, to pa pomeni absolutna vrednost našega približka prenosne funkcije H vijuga, deljeno z maksimalno vrednostjo. Ker tole, kaj smo zdaj tukaj napisali, to razmerje, to je ravno ta atenuacija prenosne funkcije pri neki frekvenciji, ki jo zdaj iščemo, glede na maksimalno vrednost te prenosne funkcije. Zdaj, če bi tukaj vzeli v tem primeru, no, da še to naprej napišem, v enotah decibelov in tole mora biti enako minus 3 decibele, da bomo dobili potem tole širino, delta omega. Zdaj, pri sami prenosni funkciji H ni potrebno, ne bi bilo potrebno deliti še z njeno maksimalno vrednostjo oziroma maksimalno vrednostjo absolutne vrednosti prenosne funkcije, zaradi tega, ker je itak po definiciji tukaj vidimo, da je enaka 1, v tem primeru, ker je že normirana, v bistvu vidimo, da je 1, in bi tukaj potem nastopila samo absolutna vrednost prenosne funkcije H, ampak je kot približek je lažje tole analizirati za tole prenosno funkcijo H vijuga, kot pa za celotno prenosno funkcijo H. Tako da zdaj, da lahko tole naredimo, torej to je naš, bo rešimo tukaj, torej iščemo pa iz tega v bistvu omega 1 in pa omega 2, če tukaj izrazim, torej tole je omega 1, tole bo pa omega 2, te dve točke bomo poiskali iz te enačbe tukaj zgore. In zdaj, da tole poiščemo, dajmo mogoče najprej poiskati torej absolutno vrednost prenosne funkcije H vijuga, torej tudi zgoraj, torej absolutna vrednost prenosne funkcije H vijuga
lahko zapišemo tukaj zgoraj, imamo napisano, torej tukaj nič drugega kot v bistvu ena z korenom iz realen del na kvadrat plus imaginaren del na kvadrat. Torej tole tukaj je ena deljeno z korenom iz omega minus omega nič na kvadrat plus realen del na kvadrat, to pa je omega c polovic na kvadrat. Ne, tukaj zgore imamo tole prenosno funkcijo h vijuga. Potem, ko imamo zdaj tale izraz, to je zdaj seveda funkcija frekvencije omega, tukaj smo več čas spustili, da je to, ampak se zavedamo, da je to frekvenca, funkcija frekvence omega, potem še poiščemo maksimalno vrednost te funkcije, torej absolutne vrednosti h vijuga. In zdaj iz tega izraza, ki smo ga zdaj napisali, v tem hitro vidimo, da bo maksimum doseglo ravno pri omega enako omega nič. Kadarkoli bo omega večji ali pa manjši od omega nič, bo tale imenovalec naraščal in bo potem vrednost ojačanja, torej te absolutne vrednosti prenosne funkcije h vijuga, potem manjši. Torej maksimalno vrednost bomo dobili pri omega je omega nič. Torej lahko potem zdaj v to enačbo na levi stavim omega je omega nič, pa dobim potem maksimalno vrednost, torej pri omega je omega nič. In tole je potem enako, torej tole bo enako nič, tukaj imamo pa omega c polovic na kvadrat, pa tale koren se mi tudi pokrajša, pa dobim potem v bistvu 2 deljeno z omega c, nekaj takšnega, za maksimalno vrednost te naše prenosne funkcije tukaj h vijuga. Zdaj imamo pa oboje že tukaj, torej obe funkcije, pa obe vrednosti, torej maksimalno vrednost, pa samo funkcijo h vijuga, oziroma eno absolutno vrednost, tako da lahko tole zdaj bi vstavili semle gor v tole enačbo. Se nam pa tukaj zdaj bolj splača, ne mislim, da tole zdaj vstavljamo v tole enačbo zgoraj, ker tukaj imamo pri tej enačbi na levi, imamo tale koren tukaj v imenovalcu, se nam bolj splača tale pogoj tukaj, torej tole, kaj sem zdaj počrtal, malo spremeniti in sicer tukaj pred logaritmom, pa še to predno naredim, tole enote se nam seveda tukaj pokrajšajo, tukaj pred logaritmom imamo tale faktor 20, torej 2 krat 10, torej dvojko lahko nesemo v tale logaritmant in potem se nam vse skupaj tukaj kvadrira. Ne? In zdaj s tem, ko tole kvadriramo, bomo dobili ekvivalentno enačbo tele, ekvivalentno enačbo tele tukaj zgoraj, ki pa bo te oblike, ki pa bo oblike, bom tukaj še jo napisal, potem bomo šli pa na tudi desno pisati, ki pa je enako 10-krat logaritem od absolutne vrednosti h vijuga na kvadrat deljeno z absolutna vrednost h vijuga maksimalna na kvadrat je enako minus 3 enote smo pa že pokrajšali, samo to dvojko smo nesli enote v logaritman. To nam samo toliko pomaga, da potem se tega korena bomo tukaj znebili, ker imamo tukaj h vijuga absolutno na kvadrat. Zdaj, če tole enačbo, predno bomo tole vstavili noter, te dve zgornji enačbi za h, absolutno vrednost prenosne funkcije, pa njeno maksimalno vrednost, v tole enačbo, dajmo tole še malo premetati, tako da levo pa desno stran podelimo z 10, bomo dobili, da je ta logaritem enako minus 0,3 na desni strani, potem pa še antilogaritmiramo, pa bomo dobili izraz, da je absolutna vrednost h vijuga na kvadrat, je enako potem absolutni vrednosti h vijuga na kvadrat, ko doseže maksimum, to je ta imenovalec na desno stran, tukaj pa imamo v bistvu krat 10 na minus 0,3, to je pa približno ena polovica. Torej, tale tukaj polovica je iz 10 na minus 0,3. Minus 0,3 smo dobili, ko smo z 10 delili, na desni strani minus 0,3, pa še pa antilogaritmirali, pa dobimo 10 na minus 0,3, kaj pa približno ena polovica. Tako da imamo potem v bistvu tole enačbo tukaj, zdaj, iz katere bomo potem izpeljali, pa zapisali, izračunali omega 1 pa omega 2. No, zdaj v to enačbo pa zdaj brez težav se nam že splača, oziroma bomo zdaj vstavili te dve zgornji, ta dva zgornja izraza. Če tole zdaj naredimo, bomo dobili tukaj zdaj na levi, bom zdaj tukaj nadaljeval semle dol, tukaj imamo še nekaj prostora, bomo na levi tukaj dobili, ko tole zdaj kvadriramo, na levi imamo potem tale koren se nam uniči, nam potem ostaja, pa tale kvadrat, ne, nam potem ostaja omega minus omega nič na kvadrat plus omega c polovic na kvadrat, pa vse skupaj na minus prvo, kaj je tukaj v imenovalcu, ne, to je leva stran, na desni pa imamo eno polovico krat tale h vijuga maksimalna na kvadrat,
to je pa Havjuga maksimalna, je pa v bistvu omega C polovic na minus prvo, torej je to enako omega C polovic na minus drugo. Tukaj je na minus prvo, pa še kvadrat je na minus drugo. Potem, kaj zdaj lahko naredimo? Desno stran damo na levo, levo na desno, da se pač tehle inverzo tukaj znebimo. In bomo potem dobili tukaj na levi strani, ko tole desno stran dam na levo, dobim tukaj dvakrat omega c polovic na kvadrat, na desni pa dobimo omega minus omega nič na kvadrat plus omega c polovic na kvadrat. Potem se nam pa en tale člen omega c polovic na kvadrat na desni, pa ena tale dvojka se nam odšteje, nam samo še tole ostaja, tale enačba, ki jo potem korenimo levo pa desno stran in dobimo potem iz tega enačbo, da je omega minus omega nič, to je tukaj na desni strani, je enako, ker smo pač korenili, potem dobimo plus minus rešitev omega c polovic, oziroma je potem, tukaj bi že lahko dal pri teh omegah indekse 1, 2, tako smo tukaj označili, bom jih tukaj zapisal, torej omega 1, 2, dobimo, da sta tem ti dve frekvenci, ki smo jih iskali, torej ti presečišči tukaj, omega 1, omega 2, je enako omega nič plus minus omega c polovic. To so zdaj te dve točki in zdaj očitno je potem ta razdalja med tema dvema točkama ravno enaka dvakrat omega c polovic oziroma enaka omega c. To pomeni, da je potem takem je širina, ki smo jo zdaj iskali, torej širina pasu, bom kaj takole napisal, torej delta omega pri minus 3 decibelih je potem enako kar omega c. Torej, tale omega c, ki smo ga zgoraj vpeljali tukaj pri prenosni funkciji, pri polih oziroma potem že prej pri prenosni funkciji tukaj v imenovalcu s kot omega c, je dejansko širina pasu. Torej, to je en izmed pomembnih parametrov, ki nam definira takšen filter. Zdaj, poleg tega parametra omega c se pogosto uporablja, in pa omega nič, ne, seveda lastna frekvenca, se pogosto uporablja še en parameter in sicer se ga označi z velikim Q in stujka je to quality, kvaliteta oziroma slovensko se uporablja dobrota izraz. Dobrota oziroma angleško quality. In sicer je pa definirana kot razmerje med lastno frekvenco ali pa tole resonančno frekvenco tukaj omega nič in pa širino tega pasu oziroma te resonance. To je pa potem delta omega pri minus 3 decibelih. Torej tole je definicija, kaj smo tukaj napisali. In tole potem takim, ko smo zdaj pokazali, da je širina enaka omega c in nič druga kot razmerje med omega nič in pa omega c. In potem se spomnimo, da zdaj vse te enačbe, vse te, kar smo zdaj izpeljali, izračunali, smo vedno privzeli, da je omega nič veliko večji od omega c, to smo tukaj zgore napisali, kar pomeni, da če je Q enako omega nič z omega c, pomeni, da bo potem tale kvaliteta vedno veliko večja od ena. In nam pove v bistvu, kot rečeno, omega c je širina, v bistvu povezan za širino tega pasu, pomeni, da večja kot bo kvaliteta, oži bo tale pas. In to se dejansko pri takšnih filtrih vedno želimo, kot sem že rekel, da s takim filtrom potem filtriramo signale, da prepustimo iz recimo, množice signalov z različnimi frekvencami samo tisti specifični signal s tisto frekvenco, ki nas v bistvu zanima. Tako da za tega v tem želimo, da je ta krivulja oziroma ta prenosna funkcija čim ožja, in zato potem kvaliteta čim večja. Torej, to je vse ekvivalentno izraz. Ne? Velika kvaliteta, velika dobrota pomeni ožji pas, ali pa ožja resonanca. In zdaj, ko smo tukaj gotovili, torej, to je še ena enačba tukaj, ki se jo splača obkrožiti, torej tole, lahko zdaj tudi zapišemo, ker omega nič pa omega c se izražata pa dejansko s parametri tega vezja, to so RLC vrednosti tega vezja, omega nič vemo, smo že vpeljali, omega c tudi vemo, kako se izraža, tako da lahko tukaj tudi vpišemo, zdaj, da je na primer tale širina delta omega pri minus 3 decibelih, ki je enako omega c je pa ena z RC, ne, smo takrat prejšnjič pokazali, omega c, tukaj zgore samo se spomnimo,
smo zapisali omega C, ena z RC v tem primeru. Tukaj je treba biti samo toliko previden, da ni za vsako vezje, ki je drugega reda, to, ko zdaj delamo, ni vedno omega C enako ena z RC, to je zdaj velja samo za ta specifični primer, ko imamo pasovni filter, prepustni pasovni filter. Potem, ko bomo imeli naslednji primer, to pa je neprepustni filter, bomo videli, da je ta enačba za širino oziroma za omega C je pa drugačna. Ni več ena z RC, ampak bomo videli, da je R deljeno z L. Ampak to bomo še pokazali. Podobno kot tukaj za ta naš filter, torej to, kar smo tukaj napisali, velja samo za naš filter, tukaj za ta trenutni filter, te tukaj enačbe, te obkrožene so pa splošne, v bistvu so nek način definicije teh parametrov. Q je pa v tem primeru omega nič za omega C, torej za band pass filter, to je pa potem enako R krat C v števcu, deljeno z korenom iz LC, zato kar je omega nič na kvadrat je 1 z LC. Torej to je to dvoje, no, tudi ni najboljše tako le označiti, ampak to dvoje velja za velja za band pass filter, BPF. Zdaj še nekaj, predno bomo šli naprej na tale band reject filter, še nekaj lahko tukaj zdaj zapišemo in sicer smo ugotovili, da je širina tega pasu enaka omega C, tale omega C pa nastopa tudi že, se spomnite tukaj, v samem polu. Tukaj vidite, te poli, ki smo jih poiskali, je realni del tega pola, je minus omega C polovic, tako da lahko tukaj tudi zapišemo, bom kar tukaj dodal, lahko zapišemo, da je torej širina delta omega pri minus 3 decibelih je enako potem takem dvakrat absolutna vrednost realnega dela pola. Tukaj, S1, 2. Ne? Če realni del pola je minus omega C polovic, pokazali smo, da je širina enaka omega C, potem je torej širina enaka dvakrat absolutna vrednost realnega dela pola. To je tudi v sami vrednosti pola, tukaj se že skriva tudi sama širina tega pasu. In zdaj se ta izpeljava, ki smo jo zdaj naredili, torej vpeljava parametrov omega nič, omega C, kaj pomeni omega nič, kaj pomeni omega C, je za vse filtre drugega reda imajo enaki pomen. Torej, filtre drugega reda to pomeni, da imajo v imenovalcu takšen polinom, torej polinom druge stopnje, druga reda, S kvadrat in tako naprej. Je potem ideja ta, to bomo zdaj naredili pri band reject filter, da ne bomo še enkrat ponovili vse izpeljave, kljub temu, da seveda bo celotna prenosna funkcija drugačna, kot je v tem primeru, ampak bomo lahko jo preoblikovali, zapisali v tej obliki, da bo imenovalec enake oblike, kot imamo tukaj zgore napisano za band pass filter, in bomo potem na podlagi tega lahko takoj prepoznali, brez da bi še enkrat šli vpeljevati, pa izpeljevati, koliko je omega C, koliko je omega nič na kvadrat, bomo lahko samo iz te primerjave takoj razbrali vrednosti za omega C in pa za omega nič na kvadrat. Bomo zdaj pokazali, bo potem bolj na primeru razumljivo. Zdaj, kaj se tiče pa skiciranja samega tega diagrama tukaj, pa v tem primeru sploh ni dobenih težav, tukaj v bistvu bi potem kar gledali tole celotno prenosno funkcijo H od S in potem pogledali, kako se obnaša pri posameznih vrednosti, zdaj zagotovo limitah. Ne? Zagotovo vemo, da ko gre omega proti, torej frekvenca signala omega proti nič, ker imamo tukaj ničlo v števcu, pri omega nič bo tale vrednost prenosne funkcije šla proti nič, torej imamo tole točko tukaj na levi, pri omega je omega nič gre proti nič. Potem za zelo visoke frekvence tukaj je potem vodilni člen tale S kvadrat v imenovalcu, povozi vse ostale, tale S kvadrat je potem v bistvu omega kvadrat, vezan za omega kvadrat in bo potem v bistvu vse skupaj šlo tudi proti nič, tukaj imamo tudi potem člen v števcu, ki narašča linearno z omega, gledamo seveda absolutno vrednost ne, te prenosne funkcije, ta pa narašča imenovalec pa za omega kvadrat, to pomeni, da ko je omega proti velikim vrednostim, bo to šlo tudi proti nič, zato imamo potem tukaj oba repa tukaj pri nizkih frekvencah pa visokih frekvencah, ki veste oba proti nič, potem pa še pri omega je omega nič, se pa da tudi pokazati brez večjih težav, če tole bi vstavili tukaj noter, omega je omega, omega je omega nič. Če se spomnite tukaj tale S kvadrat, S je enako I omega, torej S kvadrat je enako potem minus omega kvadrat. In če stavimo zdaj v tale izraz, tega ne bom pisal, ampak če stavimo zdaj v tale izraz, potem pri omega je omega nič, imamo v imenovalcu tukaj plus omega nič na kvadrat,
tale s kvadrat nam da minus omega nič, kar se nam odšteje, in potem imamo v števcu pa v imenovalcu enak izraz, to je tale s kvadrat omega c, ki se nam pokrajša in potem dobimo pri omega je omega nič, da je vrednost prenosne funkcije enako 1. To je pa ravno to, kaj smo tukaj videli v tem grafu, tako da bi imeli potem to skrajno točko tukaj proti nič, tukaj gre proti nič, mislim imamo pa nek maksimum in potem približno skiciramo takšno krivuljo. Če bi želi še bolj natančno, še bi potem seveda lahko izračunali, kakšna je pri danih podatkih širina krivulje, tale delta omega, in potem imamo še te dve točke in lahko potem še bolj natančno skiciramo to krivuljo. No, če pa zdaj gremo potem naprej proti neprepustnemu filtru, torej pasovnemu neprepustnemu filtru, ki je pa zelo podoben temu prepustnemu filtru, torej vezi je zelo podobno, bomo pa zdaj zelo hitro lahko ga analizirali, ker smo zdaj že vse te račune, ki smo jih potrebovali, naredili prejšnjič pa zdaj danes še pri prepustnem, pasovnem prepustnem filtru. Torej zdaj vse, kaj moramo narediti v tem primeru, ko imamo tale pasovni neprepustni filter, je za tole veze, torej tole veze se obnaša kot ta pasovni neprepustni filter, moramo izračunati prenosno funkcijo, torej tako kot običajno iščemo prenosno funkcijo h od s, tole iščemo. In če se spomnite, prej smo rekli, da lahko takšna, mogoče malo bolj komplicirana vezja, si pomagamo s tem, da narišemo in analiziramo ekvivalentno vezje temu vezje, to pomeni, da če zdaj tole prerišem v ekvivalentno vezje, imamo tukaj vhodno napetost, tukaj imamo tale upor R, potem imamo tukaj izhodno napetost, tukaj pa namesto teh dveh, torej kondenzatorja pa tuljave, ki sta tukaj očitno zaporedno vezana, ker tok skozi njih bo enak, potem lahko rišem nek element, ki je enake sicer oblike kot upor, ampak ima neko impedanco Z in zdaj bom tukaj tudi dodal indeks LC, ker je sestavljen iz teh dveh elementov, torej kondenzatorja in pa tuljave. Zdaj, ker smo že, če se spomnite prejšnjič, pri pasovnem prepustnem filtru takole označili, da imamo tukaj še neko vjugo, da ne bo to zmešnjavanje, ker to zdaj seveda tale impedanca ne bo enaka, tale ZLC vjuga ne bo enaka impedanci prejšnjič, ker prejšnjič smo imeli sporedno vezavo teh dveh elementov, zdaj imamo pa zaporedno vezavo teh dveh elementov. Ampak to ekvivalentno vez je tukaj na desni, torej to je tukaj je ekvivalentno. Vezje, to je identično, če se spomnite, identično ekvivalentnemu vezju od prejšnjič. Tako da v bistvu, če se samo tu gor vrnemo, da se spomnimo, prejšnjič smo imeli tole veze tukaj in ekvivalentno je enake oblike, samo da je zdaj seveda impedanca, tale ZLC drugačna, tako da brez da bi zdaj šli še enkrat tole računati, lahko tako je od prejšnjič, kar pripišemo, ko smo izračunali, kako se izraža prenosna funkcija tega ekvivalentnega vezja, smo dobili tole razmerje ZLC deljeno z ZLC plus R, oziroma drugače še eno, to ni nič drugega kot v bistvu napetostni delilnik, tale izhodna napetost je povezana z tem razmerjem tehle impedanc, torej ZLC deljeno za ZLC plus R. Tako da je tudi zdaj v tem našem primeru tukaj, spodaj za to ekvivalentno vezje, potem prenosna funkcija, damo kot modri, je enako potem ZLC, pa tu je vjuga, ker to za druga impedanca ni ista kot prej, tukaj imamo pa vsoto R plus vjuga z vjuga ZLC tole. Torej, to vemo. Zdaj pa moramo samo še pravilno seveda izraziti impedanco, tole ZLC vjuga in pa vstaviti jo potem v to enačbo za prenosno funkcijo tega band reject filtra. To nečem, če sem prej povedal. To je pasovni neprepustni filter oziroma slovensko zarezni filter, tudi če en izraz stujko band reject filter ali pa včasih tudi notch filter, temu rečejo. No in zdaj, ker imamo zaporedno vezavo teh dveh elementov, je torej skupna impedanca teh dveh elementov kar vsota impedanc. Torej je to enako vsoti, torej impedance kondenzatorja plus impedanci tuljave. Tole pa se spomnimo, impedanca kondenzatorja je ena z I omega C, impedanca tuljave je pa I omega L. Zdaj, ker bomo itak potem računali prenosno funkcijo kot funkcijo spremenljivke S, ker bomo jo zapisali v enaki obliki, kot sem že prej rekel, kot smo jo v prejšnjem primeru, zapisali, se nam morda že zdaj tukaj splača namesto i omega v teh enačbah že pisati kar s, torej s je enako i omega, za periodične signale to vedno velja, to pomeni, da je tole tukaj tudi enako ena deljeno z s krat c plus s krat l, oziroma, če damo tole na skupni imenovalec, je potem ta impedanca tukaj, imamo v imenovalcu s krat c, v števcu pa ena plus
S kvadrat krat LC. Torej, to je zdaj tale impedanca ZLC vijuga. In tole zdaj vstavimo v zgornjo enačbo za prenosno funkcijo. Torej, tukaj gor bomo zdaj vstavili in bomo potem dobili tukaj, da je prenosna funkcija H od S je enako. Torej, zdaj tukaj v števcu mi bo ostajal tale števec od te impedance, pa to bo nek ulomek, tako da tole narisati najprej. In potem zdaj v števcu mi ostaja torej 1 plus S kvadrat krat LC. Tale imenovalec od impedance potem bo padel tukaj v imenovalec od te prenosne funkcije, tako da potem tukaj bomo dobili R krat S krat C oziroma S krat RC, potem pa plus tale SC krat tale impedanca tukaj, ZLC vijuga. To pomeni, da se bo tale SC pa tale SC v imenovalcu te impedance pokrajšal, torej mi tu ostaja samo še 1 plus S kvadrat krat LC. To je zdaj prenosna funkcija tega band reject filtra, oziroma, če se spomnite, smo rekli, da vedno, da prepoznamo te parametre, ki smo jih peljali, torej omega nič pa omega c, vedno potem preoblikujemo, zdaj, ko imamo tole prenosno funkcijo, ki je očitno spet drugega reda, ker imamo v imenovalcu polinom druge stopnje, tukaj s kvadrat, vedno tako preoblikujemo, da bo ta vodilni člen, tale s kvadrat člen, pomnožen z ena, ne s tole konstanto LC, ampak da bo pomnožen z ena. To pomeni, da moramo zdaj števec pa imenovalec podeliti z temle faktorjem LC. Tako da, če tole naredimo, bomo pa zdaj dobili tisto končno obliko za prenosno funkcijo, iz katere bomo potem prepoznali te parametre omega c in pa omega nič in posledično tudi potem kakšna je širina, recimo, kako se izraža širina z RC pa L v tem primeru. Torej, če to naredimo, števec pa imenovalec z LC podelimo, bomo zdaj najprej v števcu dobili S kvadrat plus 1 deljeno z LC, v imenovalcu pa dobimo S kvadrat plus S krat RC delim z LC, bomo tukaj dobili S krat R deljeno z L plus 1 z LC, ko smo z LC podelili. Torej, to je zdaj ta že končna oblika in tole je naprej enako tale imenovalec tukaj, če se spomnite, torej tale tukaj imenovalec, tale imenovalec tukaj bomo zapisali v obliki S kvadrat plus S krat omega C plus omega nič na kvadrat in na ta način potem prepoznali ta oba parametra omega C in pa omega nič na kvadrat. V bistvu sem že tukaj, ja, dajmo to še enkrat napisati tukaj. Torej, tole H od S zdaj v tem primeru ni nič drugega, kot tukaj v imenovalcu imamo torej S kvadrat plus S krat omega C plus omega nič na kvadrat. V števcu imamo pa S kvadrat plus omega nič na kvadrat. Torej, to je zdaj ta prenosna funkcija, pri čemer je zdaj omega nič na kvadrat enaka enačba, kot je bila prejšnjič, torej pri band pass filtru, ena z LC, omega C, pa zdaj ni več ena z RC, ampak je enako R z L, tako kot sem že prej omenil. Tako da lahko se vrednosti teh parametrov seveda spremenijo, glede na to, kakšno prenosno funkcijo imamo. Ampak, ko imamo prenosno funkcijo drugega reda, omega c pa omega nič sta tako vpeljana, tako da potem se lahko direktno, brez da bi zašli še enkrat naprej izpeljevati, kaj za tale omega c pomeni, ker je imenovalec tukaj enak, pomeni, da sta potem tudi pola enake oblike, kot smo že zgoraj izpeljali tukaj, če gremo se spomniti, ker je imenovalec enak, pri obeh prenosnih funkcijah bosta tudi pola v tem primeru za band reject filter, enaka te enače tukaj, S1, 2 enako minus omega c polovic plus minus i omega nič, ko je omega nič veliko več od omega c, pomeni, da bo tudi v tem primeru širina tega pasu, torej delta omega pri minus 3 decibelih, bo enaka omega c. Torej to velja, ko je omega nič veliko večji od omega c. Torej tega ne potrebujemo zdaj še enkrat izpeljevati, zato ker je oblika prenosne funkcije, imenovalec te prenosne funkcije je enake oblike kot v prejšnjem primeru. In to pomeni, da je zdaj v tem primeru je tale širina tega pasu potem enaka R deljeno z L in tudi recimo kvaliteto lahko potem spet zapišemo, ki je enako omega nič deljeno z omega C, je pa enako potem L deljeno z R krat ena z korenom iz, če takole kar napišem, ena z LC za band reject filter.
Potem, kako se pa obnaša ta filter, torej, če bi zdaj želeli pa skicirati absolutno vrednost te prenosne funkcije, oziroma kako se obnaša ojačanje v odvisnosti od frekvence, je pa dovolj, da gledamo samo mogoče celo tale izrase, še lažje tukaj, tole tukaj gledamo. In sicer pogledamo spet, kako se obnaša v limitah, ko gre frekvenca omega proti nič, ko gre omega proti nič, frekvenca signala vhodnega omega proti nič, gre tudi potem vrednost S, ker je S enako I omega gre proti nič, pomeni, da nam vse, kaj nam ostaja, potem pri tej prenosni funkciji v števcu je omega nič na kvadrat, v imenovalcu tudi omega nič na kvadrat in gre torej vrednost prenosne funkcije proti ena, pri omega proti nič, ko gre omega proti zelo velikim vrednostim, ko gre recimo proti neskončno, če to limito pogledamo, potem v števcu pa imenovalcu prevladata potem tale S kvadrat faktorja tukaj, člena, ne faktorja, člena S kvadrat, vsi ostali so potem zanemarljivi, ko gre omega proti zelo velikim vrednostim in se nam potem spet pokrajšata ta vodilna člena in gre potem vrednost prenosne funkcije tudi proti ena za visoke frekvence. Pri omega je pa, omega nič, pa vidimo, da imamo v števcu ravno ničlo. Ne? S kvadrat, S smo rekli, da je I omega, to pomeni, da potem, ko vstavimo I omega, imamo tukaj v števcu dejansko omega nič nakrat minus omega kvadrat in ko je, enako, ko je omega enako omega nič, bomo dobili tukaj ničlo. To pomeni, da lahko zdaj že iz tega približno sklepamo obliko, ki je pa tu spodaj nekje narisana, samo da jo premaknem više gor, samo trenutek. Ne, tole. Torej, to je zdaj enak graf, podoben, soroden graf, no, kot ko smo ga gledali prej za band pass filter, z to razliko, da je to zdaj seveda graf za band reject filter, tako da tukaj na, kaj ne, če se vidi, tukaj na y osi, tukaj imamo absolutno vrednost prenosne funkcije, torej v bistvu ojačanje, tukaj na x osi imamo pa razmerje frekvenc, torej frekvence vhodnega signala pa lastne frekvence tega filtra in tu vidimo ravno to, kaj smo rekli, da pri nizkih frekvencah gre vrednost prenosne funkcije proti ena, pri visokih frekvencah gre proti ena, ko je omega enako omega nič, gre vrednost proti nič, ker imamo tam ničlo, potem pa še širino, ki smo jo tukaj zgore že kar izračunali oziroma zapisali na podlagi tega, kar smo že prej izpeljali za bandpass filter, potem je v tem primeru širina tukaj podana za tole razdaljo, tole tukaj, torej tukaj je delta omega pri atenuaciji minus 3 decibelov, torej pri atenuaciji maksimalnega prepuščenega signala. Zdaj maksimalni prepuščeni signal tukaj, zdaj se da več ni pri lastni frekvenciji, ampak bo tukaj pri tehle limitnih vrednosti, torej maksimalna vrednost tukaj je ena in ko imamo potem atenuacijo 3 decibelov, dobimo potem definicijo širine tega pasu. Tako da, recimo, zdaj tukaj mimo grede, ne, tale vrednost tukaj, zdaj, ko imamo tole linearno skalo, samo v bistvu ojačanje, samo absolutno prenosne funkcije, tole je seveda potem enako ravno ena z korenom iz 2. Ker, če se spomnite, smo prej, ko smo tule zgore izpeljevali, samo hitro, smo dobili pa tole enačbo, tukaj, tale pogoj, tukaj smo imeli pa v kvadratih. Ne? Tukaj je bilo v kvadratih, imamo potem eno polovico maksimuma. Zdaj pa, ker gledamo ne kvadrat, absolutno vrednost prenosne funkcije, ampak samo vrednost, absolutno vrednost prenosne funkcije, bi morali tole koreniti, potem dobimo tale faktor koren iz ene polovice. In to je tale atenuacija, tukaj presečišče tele recimo črte pri ena z korenom iz 2 in pa absolutno vrednost prenosne funkcije. Tako da zdaj, ko smo pri bandpass filtru vpeljali te parametre omega nič, omega c, pokazali, kako se izražajo, oziroma kje nastopajo v prenosni funkciji, potem ni potrebe, ko imamo takšno prenosno funkcijo, torej prenosno funkcijo, ki ima drugega reda, ni potrebe še enkrat tole izpeljevati, je dovolj potem samo preoblikovati prenosno funkcijo v to obliko, kot smo tukaj napisali in potem samo preberemo, kaj je omega c, kaj je omega nič na kvadrat, ne, v tem primeru. To smo tukaj naredili, ne? Smo tukaj zapisali, tole tukaj in pa še potem zapisali, kakšna je kvaliteta. Tukaj velja enako, večja kot je kvaliteta, ožja bo tale pas. In zdaj, kje bi tale, takšen band reject filter bil zelo uporaben v primerih, kjer imamo naprimer kakšne senzore, ki so napajani direktno iz vtičnic, torej z izmenično napetostjo,
ki ima neko lastno frekvenco, ki ima neko frekvenco, običajno pri nas mislim, da je okoli 50 Hz, se pogosto te motnje, teh 50 Hz potem prenaša tudi na same signale na izhodu iz nekega senzorja. In ta motnja s to frekvenco, jo pogosto želimo potem nekako se znebiti in za ta namen bi lahko uporabili en takšen band reject filter, tako da bi potem izbrali parametre takole, da bi potem omega nič ustrezala frekvenci tih 50 Hz signala in da bi na ta način potem dejansko izmed komponent signala na izhodu potem porezali to komponento, ki ima frekvenco 50 Hz, to, kar nas ne moti, to, kar nas moti, to, kar je za nas dejansko v signalu neka motnja, vse ostalo pa prepušča skoraj nespremenjeno, torej vse ostali del signala, pa bi potem takšen filter prepuščal skoraj nespremenjeno. In seveda v tem primeru bi se želeli, da je ta pas seveda čim oži, da res porežemo čim bolj samo tist signal, ki se ga želimo znebiti. A je bilo tole, ste uspeli slediti? Ja. Ja? Ok, ja. Torej samo to se treba v bistvu pri teh resonančnih vezih ali pa filtri drugega reda zapomniti, da je treba potem prenosno funkcijo preoblikovati v to obliko, oziroma v to obliko tukaj, v tale imenovalec te oblike in potem lahko direktno prepoznamo vrednosti tehle parametrov omega c, omega nič na kvadrat, ker že vemo, kaj je njihova funkcija, kaj je njihov pomen, kaj je omega nič, kaj je omega c. In potem lahko izluščimo, kakšna je kvaliteta ali pa kakšna je širina neke resonance. Ok, potem bi zdaj naredili odmor, če se strinjate, bi naredili tako ponavadi 5-minutni odmor, potem bomo pa pričeli z novo snovjo in sicer bomo šli na statistiko. Tako da bi potem čez 5 minut, torej 10 oziroma 11 čez drugo, se bi potem slišali spet. Ok. Ok, dobro. Snemanje tako. Ok, torej zdaj tukaj smo končali zdaj s temi filtri in bomo zdaj nadaljevali z, kot rečeno, z novo snovjo, mislim še zadnjo, ki nas čaka in to je pa statistika oziroma tukaj v bistvu bi moral dodati v naslovu uvod v statistiko. Ne? Uvod v statistiko. In sicer zdaj določene stvari, ki bomo danes kot uvod v uvod v bistvu naredili, ste že slišali na predavanjih in tale prvi del uporabe statistike je dokaj enostavno, tako da nekih primerov niti ne bomo naredili, bomo bolj ponovili. Mogoče en primer, samo tako na hitro bomo pokazali, tako da bo bolj tole za enkrat ponovitev. In sicer zdaj statistiki, zdaj pri tem prvem delu, kar nas bo danes zanimalo, je, kako lahko zdaj statistiko uporabimo za, kot tukaj že vidite, piše, za ocenjevanje parametrov normalne porazdelitve. Torej, privzeli bomo, da imamo neke izmerke, te izmerke tukaj bomo označili z pa indeksom i, torej imamo več izmerkov, recimo skupno n izmerkov in bomo privzeli, da so ti izmerki vsi porazdeljeni po enaki porazdelitvi, torej po normalni porazdelitvi, ki je pa, kot vemo, definirana z dvema parametroma, torej bomo označili pričakovano vrednost z a in pa varianco z sigma kvadrat. In običajno teh količin ne poznamo. Te količine ravno želimo s pomočjo izmerkov, ki jih naredimo, s pomočjo meritev, jih želimo oceniti. In zdaj, ravno statistika pa nam v tem primeru pomaga, da lahko ocenimo ravno ta dva neznana parametra na podlagi tehle izmerkov. In ta količina teh, recimo, kot rečeno, n izmerkov, te količini rečemo vzorec, ali pa te množici izmerkov rečemo vzorec, oziroma stojko je to sample. In potem iz tega vzorca, iz te količine n izmerkov, potem želimo nekako izluščiti ocene za to pričakovano vrednost in pa za varianco. Zato pač tole imenujemo ocenevanje parametrov normalne porazdelitve. Zdaj, da lahko tole naredimo, najprej vpeljemo dve količini, dve statistiki, tako imani vzorčni statistiki se imenujeta.
In prva statistika bo tako imena cenilka, to je še en izraz, ki boste morda kdaj slišali, to je z tujko je estimator, slovensko se imenuje cenilka, in sicer je to cenilka za pričakovano vrednost A. Torej že veste, kaj je ta cenilka za pričakovano vrednost A na podlagi nekega vzorca, to je ravno povprečje tehle izmerkov. Torej, če imamo N izmerkov, izračunamo njihovo povprečje in bo potem povprečje cenilka za pričakovano vrednost A. To pomeni, da to bo naša ocena za pričakovano vrednost A. Lahko pa tudi pokažemo v bistvu, da je dejansko ta cenilka za pričakovano vrednost A ravno povprečje izmerkov. In sicer, recimo, da vpeljemo neko cenilko, ki jo označimo z U, recimo, da ne vemo, da je to že povprečje, vpeljemo z U. In za vse te cenilke, ki bomo uporabili tukaj za te estimatorje oziroma cenilke, zahtevamo en pogoj in sicer, da morajo biti te cenilke nepristranske. Nepristranske pomeni pa tale pogoj tukaj, da je njihova pričakovana vrednost enaka ravno vrednosti količine, ki jo ocenjuje ta cenilka. Torej, v tem primeru je potem pričakovana vrednost te cenilke U, ki smo jo tukaj z U znašli, je ravno enaka tej pričakovane vrednosti A, te porazdelitve teh izmerkov. In to se imenuje nepristranskost oziroma stujko, da so te cenilke oziroma te estimatorji, da so unbiased, če boste kdaj zasledili. No in zdaj, kaj bi lahko bila cenilka U za tole pričakovano vrednost A? Zdaj, ideja bi bila ta, da je tale cenilka U nekako sorazmerna, to naj bo nek sorazmernostni faktor, najbrž z vsoto tehle posameznih izmerkov. Torej, tele z i tukaj, ki sem zapisal, za njih velja tole, kaj smo tukaj zgoraj napisali, da so porazdeljeni po normalni porazdelitvi tukaj zgoraj. In zdaj ta naša cenilka, recimo, ki smo z u znašli, naj bo sorazmerna z vsoto. In zdaj zahtevamo, da je ta cenilka u nepristranska. To pomeni, da zahtevamo, da je pričakovana vrednost te cenilke u, ki ni nič drugega kot pa k, tale k še ne poznamo in bi ga zdaj radi izrazili, ta sorazmernostni koeficient, je potem k krat tale pričakovana vrednost vsote tehle izmerkov z i, torej pa ni nič druga kot k krat vsota pričakovanih vrednosti posameznega izmerka, ker je linearna tale količina, ne, tale funkcija, v bistvu pričakovana vrednost. Tole pa vemo, pričakovana vrednost posameznega izmerka, ker pa je porazdeljen po normalni porazdelitvi, je pa ravno enako A. In tukaj imamo pa tale vsota, ne, tukaj nisem pisal eksplicitno, ampak tale vsota gre po vseh izmerkih, od I je ena do N, smo rekli, da imamo N izmerkov, torej velikost vzorca je N, pomeni, da imamo tukaj potem N enakih A vrednosti, to pomeni, da tukaj je potem vse skupaj enako K krat N krat A, torej tale vsota tukaj je enako N krat A. In zdaj, da bo tole pravično, oziroma ni pravi izraz pravično, ampak da bo nepristranska, tale cenilka mora biti po definiciji, tole bom tako napisal s tremi, tukaj je ekvivalentno, enačajo, mora biti enako A. Torej, to je tale unbiased pogoj oziroma nepristranskost. In potem zdaj iz tele enačbe tukaj na koncu, potem se nam A pokrajša, dobimo, da je K krat N je enako 1 in je potem sorazmernostni koeficient K je enako 1 z N. Torej, samo v primeru, ko bo ta sorazmernostni koeficient K tukaj enak 1 z N, bo ta vpeljana cenilka U nepristranska cenilka te pričakovane vrednosti. Ne? In torej je potem zdaj U enako 1 deljeno z N krat vsota teh izmerkov, torej je 1 do N. Tole pa vemo, oziroma krajše označimo kar z povprečno, to pa že vemo. To ste pa itak že vpeljali na predavanjih. Tukaj smo zdaj samo še na en način pokazali, da je to povprečje nepristranska cenilka za pričakovano vrednost. Še eno cenilko potrebujemo, torej še cenilko za tole varianco sigma kvadrat.
Tukaj se pa tudi spomnite iz predavanj, da se za to cenilko, torej cenilko variance, potem uporabi pa standardna deviacija, ki je pa tukaj definirana, tega zdaj ne bomo dokazovali, da je te oblike, torej da je to nepristranska cenilka, vsekakor pa velja, kaj spet zahtevamo nepristranskost, velja, da je pričakovana vrednost od tega S kvadrat tukaj, od te standardne deviacije tukaj je enako potem varianci. Torej, še enkrat, tole je nepristranskost. Cenilke. In ta pogoj, ta nepristranskost cenilke nam da potem tale predfaktor tukaj ena z n manj ena, ne pa predfaktor ena z n, kot tudi včasih ponekod vidimo v kakšni literaturi napačno ena z n, tukaj predfaktor dejansko je pravilen, tukaj ena z n manj ena. Ravno zato, da je potem tale cenilka nepristranska oziroma, da je potem pričakovana vrednost te cenilke ravno enaka varianci v tem primeru. Hitreje, bolj enostavno se da pokazati, kakšna naj bo cenilka v primeru, če poznamo pričakovano vrednost. Namreč, če zdaj pogledamo tole enačbo tukaj zgoraj za standardno deviacijo, tukaj vidimo, da nikjer ne nastopa pričakovana vrednost A, zato ker je itak običajno ne poznamo. Tukaj smo A nadomestili z cenilko za pričakovano vrednost, to pa je potem poprečje, z poprečen. Zdaj se pa vprašamo, to je samo bolj kot komentar tukaj zdaj dodano, samo da vam pokažem, kdaj bi pa dobili tale predfaktor tukaj ena z n. Se pa vprašamo, kaj pa če bi poznali, naprimer, kaj če poznamo tole pričakovano vrednost A, torej čisto hipotetično, kaj če poznamo pričakovano vrednost A. Potem pa bi lahko bila cenilka za sigma kvadrat, torej za varianco, pač se bi drugače izrazila, kot pa tukaj zgoraj. Recimo, da jo vpeljamo z drugo črko, ker pa zdaj to druga definicija, kot tukaj zgoraj, recimo dvojni V na kvadrat, naj bo to za cenilka za sigma kvadrat, ki je enaka potem nekemu sorazmernostnemu koeficientu, ki sem ga bom zdaj kar enako označil z k, kot smo ga tukaj zgoraj, ampak ni nujno, da je enak ena z n. Krat potem vsota tehle razlik, torej razlike med posameznimi izmerki in pa pričakovano vrednostjo porazdelitve tehle izmerkov na kvadrat, torej kako so raztreseni tile posamezni izmerki okoli pričakovane vrednosti. Torej, če poznamo A, bi lahko takole definirali potem cenilko za varianco, torej spet tale vsota gre od ena do n, do velikosti vzorca in potem zahtevamo spet, da je pričakovana vrednost od omega kvadrat je enako sigma kvadrat. Podobno, ko smo tukaj zgore zahtevali za S kvadrat, da je nepristranska, tudi za tole našo novo cenilko omega kvadrat zahtevamo, da je nepristranska. In če tole zahtevamo, potem se da zdaj hitro pokazati, če tole naredimo, torej pričakovana vrednost omega kvadrat je enako potem k krat pričakovana vrednost tega izraza, oziroma je tole potem enako vsoti, i enako ena do n, pričakovana vrednost od zi minus a na kvadrat. A se kdo spomni, kaj pa je pričakovana vrednost te razlike zi minus a na kvadrat? Če so zi porazdeljeni po normalni porazdelitvi, je to ravno enako varianci, če se spomnite. To je ravno enako sigma kvadrat, to je ravno definicija variance sigma kvadrat. To je pričakovana vrednost zi, ki je porazdeljen po normalni porazdelitvi, minus njegova pričakovana vrednost, to pa je a na kvadrat. Torej, tole tukaj, tale izraz tukaj, tole je enako ravno sigma kvadrat, kar pomeni, da bomo tukaj dobili potem vsoto n sigma na kvadrat, torej dobimo, da je to enako k krat n krat sigma kvadrat in potem zahtevamo še naprej, da je tale cenilka nepristranska, torej pomeni, da je tole enako sigma kvadrat, se nam potem sigma kvadrat pokrajša, in dobimo potem v tem primeru, da je k enako ena z n. Torej, iz tega sledi, da je potem nepristranska cenilka za sigma kvadrat, torej za varianco, je potem enaka ena deljeno z n krat vsota od zi minus a na kvadrat. Torej, to je bila potem tudi ena izmed primernih cenilk za varianco sigma kvadrat, ampak samo v primeru, kadar bi poznali torej pričakovano vrednost te porazdelitve. Zato tega v praksi praktično nikoli ne poznamo,
Tako da potem ne moremo zdaj si pomagati za tole definicijo, za tole cenilko. Zato pa raje potem uporabimo tole definicijo tukaj zgoraj, tole standardno deviacijo, tole S kvadrat, kjer, kot rečeno, nadomestimo tole pričakovano vrednost tukaj A za cenilko za pričakovano vrednost, to je z poprečjem vzorca, tale z poprečjem, potem se nam pa tale predfaktor spremeni, tega pa ne bomo kazali, da nimamo več potem faktorja 1 z n, torej zdaj smo pokazali, ker se da zelo enostavno pokazati, da je tale predfaktor 1 z n pride poštev samo takrat, kadar jim poznamo pričakovano vrednost tukaj. Če je pa ne poznamo in jo ocenjujemo s tole cenilko, torej s poprečjem, potem pa moramo tukaj upoštevati tale predfaktor 1 z n manj 1. Torej, zdaj, kaj je pa zdaj ideja statistike, kot rečeno, torej, izhajamo iz vzorca, iz ene množice meritev, velikost vzorca poznamo, izmerke poznamo, potem izračunamo obe vzorčni statistiki, to smo tukaj zdaj obkrožili, torej tole z povprečno vrednost in pa S kvadrat, to sta vzorčni statistiki in potem na podlagi teh dveh vzorčnih statistik ocenjujemo naprej oba parametra, torej pričakovano vrednost in pa varianco. Zdaj, naši najboljši oceni sta že v tem primeru ti cenilki, torej ker sta nuni pričakovani vrednosti ravno z poprečno enako A in pa pričakovani vrednost S kvadrat enako sigma kvadrat, pomeni, da sta to že primerni cenilki za pričakovano vrednost oziroma za varianco, ampak nas zanima pa še več, nas zanima nek interval, kot bomo videli, to je za tale prvi korak, ki nas zanima, je nek interval različnih nekih vrednosti, ki jih lahko zavzame tale posamezen parameter. Recimo, če se zdaj najprej osredotočim samo na, najprej bomo pogledali si varianco, recimo, če se osredotočimo samo na varianco, nas zanima interval možnih vrednosti, kjer se bi dejanska vrednost sigma kvadrat lahko nahajala, ker ne smemo pozabiti, da ti dve vzorčni statistiki, torej z poprečno in pa S kvadrat, sta tudi naključni spremenljivki, zato ker so tele izmerki, iz katerih izhajata, so tudi naključne spremenljivke, ki so porazdeljene sicer po Gaussovi porazdelitvi. To pomeni, da če bi zdaj recimo ponovili meritev, torej da imamo najprej en vzorec velikosti n, recimo da merimo neko konstantno količino, naprimer neko, ne vem, neko razdaljo, n krat izmerimo, imamo en vzorec, potem ponovimo meritev, imamo nov vzorec, bi potem za ta nov vzorec spet lahko izračunali vzorčni statistiki, ker sta to na ključni spremenljivki, bomo dobili potem v splošnem neko drugo vrednost. Torej ne bomo dobili spet enake vrednosti kot pri prvem vzorcu za z poprečno in pa za S kvadrat. Torej bi dobili potem neki novi oceni za pričakovano vrednost oziroma za varianco. Zdaj mi pa bi radi samo iz enega samega vzorca, ko samo enkrat izračunamo te vzorčne statistiki, nekako ocenili smiselni interval možnih vrednosti za oba parametra, torej za pričakovano vrednost in pa za sigma kvadrat. In ta interval se imenuje interval zaupanja. In to bomo zdaj pokazali, kako ta interval zaupanja za posamezen parameter lahko izračunamo. Vse to ste že na predavanju tudi povedali, ampak bomo malo ponovili. Najprej, kot rečeno, si poglejmo ocenjevanje intervala zaupanja za ali pa izračun intervala zaupanja za varianco te normalne porazdelitve izmerko, to je za varianco sigma kvadrat. Za ta izračun moramo najprej vpeljati novo porazdelitev in pa novo naključno spremenljivko, ki jo pogosto imenujemo kar statistika, tako da včasih, ko bom tukaj govoril, bom včasih rekel, da imamo zdaj statistiko, včasih imamo spremenljivko, to se lahko izmenljivo uporablja. Tukaj zgoraj recimo so bile nove statistike, vzorčne statistike, ta z povprečni in pa sigma, S kvadrat. Včasih bi tudi lahko rekli temu, da sta to naključni spremenljivki, to je v bistvu ekvivalentno. Tukaj zdaj, da lahko sigma kvadrat, torej varianco ocenjujemo, moramo pa vpeljati novo statistiko, to pa je statistika hi kvadrat oziroma spremenljivka hi kvadrat. Zdaj, kako je pa definirana, torej bo zdaj definicija. Definicija je sledeča, da izhajamo, da imamo recimo neke naključne, neodvisne spremenljivke, to je za x, to ni hi, to je x, imamo več teh naključnih spremenljivk x, i, ki so vse porazdeljene po standardizirano normalni porazdelitvi, torej po Gaussovi porazdelitvi s pričakovanim vrednostjo nič in pa varianco 1. Potem velja, da je
spremljivka oziroma statistika h kvadrat definirana kot vsota kvadratov neodvisnih standardizirano normalno porazdeljenih spremljivk. Torej, če smo zdaj te uvedli tukaj na levi, je potem h kvadrat definiran takole, to je pač vsota, recimo, da jih imamo n, torej i je enako ena, ne, dajmo reči, da jih imamo k, ker ne bomo potem kasneje uporabljali, recimo, da jih imamo k različnih. Potem velja, da je tale h kvadrat spremljivka oziroma h kvadrat statistika porazdeljena po porazdelitvi ali pa zakonu h kvadrat, torej po porazdelitvi dp po dh kvadrat, ki je pa funkcija samo enega parametra, to je k, ne, tukaj sem zdaj narobe tole vpeljal, pardon, tukaj moramo pa za malo drugače napisati, pardon, samo sekundo, to ne moram popraviti, tukaj dajmo ne k, ampak dajmo velikost vzorca, torej n, recimo, da imamo n teh naključnih spremljivk. K tukaj, tako kot sem tukaj vpeljal, to je bo zdaj en parameter, ki ga bomo zdaj še poimenovali, torej bi rad pa še naprej zaključil, torej pa krajše potem zapišemo, namesto te daljše zapisa, te porazdelitvene funkcije, potem zapišemo tole, da je porazdeljena po h kvadrat porazdelitveni funkciji v odvisnosti od samo enega parametra, to je pa tale k parameter. Tale k parameter je pa, se imenuje število prostostnih stopenj. Imamo potem kasneje videli, da je to povezano z velikosti vzorca. Število prostostnih stopenj. Tukaj je zdaj ena nerodnost, ampak tako je žal bilo odločeno in tako se uporablja v literaturi, da imamo zdaj enako oznako tako za spremljivko oziroma statistiko, to je tale h kvadrat, ki ima neko vrednost, in pa funkcijo h kvadrat oziroma porazdelitev h kvadrat. Zdaj ločite jo lahko samo pač potem, da vidite, da je potem, ko imate funkcijo, da je to pač neka funkcija enega parametra tukaj, ne? Da imamo tukaj pač neki oklepaj pa noter parameter napisan. Ampak se pač v literaturi tako uporablja, torej enak zapis za torej h kvadrat tako za spremljivko, kot za potem porazdelitveno funkcijo. Zdaj, kako nam bo to pomagalo pri ocenjevanju sigma, zaenkrat še ne vidimo, ampak se spomnimo pa sledeče, da recimo, da imamo izmerke z i, ravno tako, kot smo jih že zgore vpeljali, torej izmerki z i, ki so porazdeljeni po Gaussovi oziroma normalni porazdelitvi, torej a sigma kvadrat, torej varianca. Zdaj se spomnimo, da lahko to porazdelitev za te spremenljivke z vpeljavo nove spremenljivke spremenimo, da so te nove spremenljivke porazdeljene po standardizirano normalni porazdelitvi. To pomeni, da če zdaj bom kar tale enako oznako kot tukaj zgore upravil, da če vpeljemo xi, ki je enak, to se spomnite, smo že napisali, da je enak zi minus a deljeno z sigma, to je zdaj vpeljava nove spremenljivke xi, je potem tale spremljivka oziroma ta naključna spremljivka potem porazdeljena po standardizirano normalni porazdelitvi. To ravno pa tale pogoj tukaj zgore pri definiciji h kvadrat, da tukaj nastopajo v tej soti ravno kvadrati takšnih spremljivk, torej standardizirano normalnih porazdelitev, porazdeljenih spremljivk. To pomeni, da potem lahko zdaj zapišemo, da je tale h kvadrat spremljivka ali pa statistika, ki je vsota i je 1 do n, od xi na kvadrat xi imamo tukaj napisano, torej od te razlike z i minus a na kvadrat deljeno z sigma na kvadrat, da je porazdeljena po h kvadrat porazdelitvi z k prostostnimi stopnami. Torej tole velja tukaj. In zdaj v primeru, tako kot smo tukaj napisali enačbo za h kvadrat, v tem primeru je število prostostnih stopenj, to je tale parameter tukaj, je enako velikosti vzorca n, torej velikosti teh posameznih izmerkov tukaj. Zato, ker tako, kot smo tukaj zdaj vpeljali, smo privzeli, da poznamo to pričakovano vrednost a tukaj zgore, v tej enačbi tukaj, tale a. Zdaj, mi bi radi na podlagi poznavanja te porazdelitve, tukaj h kvadrat, ki je med drugim, tukaj sem že napisal, da je to samo funkcija enega parametra teh prostostnih stopenj in je neodvisna od teh neznanih parametrov a in pa sigma kvadrat, ki jo želimo ocenjevati, to je ravno ta bonus, oziroma ta, zakaj ta h kvadrat sploh bomo potrebovali. Ne moramo zdaj samo na podlagi ene spremljivke, to je h kvadrat, ki je porazdeljena po h kvadrat porazdelitvi, ne moremo zdaj ocenjevati hkrati dveh parametrov. Tako da to je zdaj v praksi, tako ne bomo uporabljali.
kaj bomo pa zdaj v praksi naredili, je pa sledeče, da bomo zdaj eno izmed teh, torej pa tale pričakovana vrednost tukaj zgoraj, tale A, bomo nadomestili z našo cenilko za pričakovano vrednost. Torej, nadomestili bomo z povprečno. Torej, kaj bomo zdaj mi dejansko uporabljali v, pri ocenjevanju za sigma kvadrat, je pa tale izraz tukaj, ki ga zdaj pišem. Da je to vsota I je 1 do N, to je še vedno velikost vzorca, torej vse ostaje enako, torej imamo izmerke, minus, zdaj ne več pričakovana vrednost, ampak povprečna vrednost, torej vzorčna statistika, povprečna vrednost deljeno z sigma kvadrat, je enako, ne, ni enako, ampak je porazdeljeno po hi kvadrat, tu bom pa že kar vpisal, zdaj v tem primeru, ko tukaj v enačbi ne nastopa več pričakovana vrednost, ampak smo jo nadomestili z cenilko, torej z poprečnem, potem pa število prostočnih stopenj ni več enako k enako n, ampak je enako število n manj ena, torej takole bom kaj tukaj napisal. Torej, tole velja, to si velja zapomniti, to kaj bomo dejansko uporabljali. Torej, da imamo zdaj število prostostnih stopenj, torej tole tukaj je število prostostnih stopenj, ki ga očitno potem preberemo na podlagi velikosti, ali pa določimo na podlagi velikosti vzorca prostostnih stopenj in je enako n manj ena prostostnih stopenj. In zdaj še naprej, kako nam zdaj tole koristi, tukaj imamo že spodaj narisano, da to bomo potem potrebovali, v tej enačbi tukaj zgoraj za tole hi kvadrat spremenljivko oziroma statistiko, v tej vsoti tukaj prepoznamo tole vsoto tehle členov tukaj v števcu z i minus z poprečno na kvadrat. Če se vrnemo tukaj nazaj gor v definicijo za s kvadrat, imamo tukaj ravno tole vsoto z i minus z poprečno na kvadrat. To pomeni, da je tale vsota je potem enaka n manj ena krat s kvadrat. Oziroma potem lahko naprej napišem tukaj, da je tale hi kvadrat statistika, je enaka potem n manj ena s kvadrat deljeno z sigma kvadrat, ali sigma kvadrat itak lahko nesem ven pred vsoto, tale vsota pa je enaka ravno n manj ena krat s kvadrat in tole je porazdeljeno po hi kvadrat porazditvi z n manj ena eno prostostno stopnjo. In tole enačbo, ki smo zdaj dobili, to je tukaj bomo potem lahko uporabili za določenje intervala, torej spodne meje in pa zgorne meje intervala za varianco porazdelitve. Zdaj kako, oziroma, mislim, bi moral malo drugače obkrožiti takole. Ta del enačbe bomo uporabili, plus seveda tole, da vemo, da je tole potem porazdeljeno po hi kvadrat porazdelitvi. In sicer kako, takole, da bomo tole enačbo na levi tukaj obrnili in bomo izrazili sigma kvadrat, torej sigma kvadrat je potem enako n manj ena krat s kvadrat deljeno z hi kvadrat. Zdaj, da bomo lahko poiskali spodno pa zgodno mejo tega intervala zaupanja za sigma kvadrat, moramo najprej poiskati spodno pa zgodno mejo za interval zaupanja za tole spremenljivko oziroma za tole statistiko hi kvadrat. Zdaj, kako pa poiščemo zgodno pa spodno mejo za hi kvadrat, pomagamo si oziroma uporabimo dejansko to porazdelitveno funkcijo, torej vemo, da je hi kvadrat porazdeljen po porazdelitvi hi kvadrat z k prostostnimi stopnjami, torej tukaj zdaj en primer te porazdelitve narisan, ker sem pač vzel to število prostostnih stopenj k enako 6, to pomeni, kot da bi imeli vzorec velikosti n je 7. In da določimo te dve meji za zgorno pa spodno vrednost hi kvadrat, rečemo, da to porazdelitev simetrično obrežemo. To pomeni, da bom zdaj tukaj nekako si izbral, recimo, če takole kot skico najprej, ne, zgorno pa spodno mejo intervala za hi kvadrat. Torej, tale spodna meja, to je hi kvadrat spodna meja intervala, tole tukaj je hi kvadrat zgorna meja, zato ker tu na x osi tukaj iščem vrednosti spremenljivke ali pa statistike hi kvadrat, tu pa potem gostoto verjetnosti dp po d hi kvadrat. To pomeni, da drugače rečeno, če bi tole zdaj porazdelitev integrirali od nič do neskončno, bi potem dobili seveda ena, zato ker to je normirana funkcija, porazdelitvena funkcija za hi kvadrat porazdelitev. Simetrično obrežemo, kaj to pomeni? To pomeni, da zahtevamo sledeči pogoj, da je verjetnost, da se spremenljivka hi kvadrat, ki je porazdeljena po hi kvadrat porazdelitvi, nahaja v intervalu od nič do spodne meje, torej da se nahaja v tem območju
enaka vrednosti, da se nahaja v območju od zgornje meje do neskončno. Torej, da je enaka vrednosti, da se nahaja v tem delu. In zdaj ta vrednost tukaj pod posameznim repom, levim pa desnim delom, levim pa desnim repom te funkcije, bomo poimenovali, označili z alfa polovic, torej to je zdaj vrednost alfa polovic, da se nahaja h kvadrat nad tole mejo, torej v tem repu, oziroma da se nahaja v tem repu tukaj, je tudi alfa polovic. In tale alfa je nek parameter, torej alfa je parameter, ki si ga sami izberemo, ko parameter, ko določamo interval zaupanja. In alfa se imenuje, kot takole napisal, je enako, se imenuje stopna tveganja. Stopna tveganja. In je običajno neka majhna vrednost. Torej, običajno si znamo, izberemo neko majhno vrednost. Recimo 1%, 5%, 10%, lahko tudi manj. Neke takšne značilne vrednosti so. In zdaj iz tega pogoja, zdaj smo tole simetrično obrezali, povedali, kaj je zdaj simetrično, kaj pomeni, da smo simetrično obrezali tole funkcijo, parazitivno funkcijo, zdaj lahko zapišemo iz tega pogoja tudi enačbo, ki nam bo definiralo zgornjo vrednost tega intervala zaupanja za h kvadrat, oziroma potem, ko bomo tole vstavili v to zgornjo enačbo, bomo dobili spodno oziroma zgornjo mejo za interval zaupanja za varianco, tukaj iščemo. To pa je tale enačba, to pa je ravno ta pogoj, ko sem že prerekel, da je verjetnost, da je spremenljivka h kvadrat, ki je porazdeljena po h kvadrat porazdelitvi, večja od neke zgornje meje, to je tale meja tukaj, je enaka ravno alfa polovic, to je to, kar smo tukaj grafično narisali. Torej, ta enačba nam bo potem določala, definirala tole zgornjo mejo tukaj, tole tukaj. Podobno potem tudi lahko napišemo enačbo za spodno mejo, to pa je verjetnost, da je spremenljivka h kvadrat, ki je porazdeljena po h kvadrat porazdelitvi, manjša od te spodne meje, je enako alfa polovic. Zdaj, tele vrednosti, torej zgornjo mejo pa spodno mejo, bomo, ne bomo računali, ampak bomo spet pomagali si, podobno kot, če se spomnite, kumulativni funkciji standardizirano normalne porazdelitve, si bomo pomagali s tabelami, bom potem kasneje pokazal tabelo vrednosti. In v teh tabelah je vedno so rešitve, enačbe te zgornje oblike, da je nek h kvadrat večji od neke zgornje meje. Tukaj spodaj, da bi lahko določili to spodno mejo, pa imamo, da je h kvadrat manjši. To pomeni, da moramo za tale spodni pogoj tukaj preoblikovati v to zgornjo obliko. Torej, to spodno mejo lahko tudi določimo takole, da zahtevamo, da je verjetnost, da je h kvadrat, ki je prezent po tej h kvadrat po razdelitvi, večji od spodne meje, torej, da se nahaja desno od te meje, je pa potem takem enako 1 minus alfa polovic. Če je verjetnost, da se nahaja tukaj alfa polovic, potem je verjetnost, da se nahaja v tem delu 1 minus alfa polovic. Tako da sta potem to enačbi, ki jo bomo uporabili za določitev zgornje pa spodne meje, da bomo iz tabele razbrali zgornjo pa spodno mejo. Torej, to je ena enačba tukaj za zgornjo mejo, to je pa enačba za spodno mejo. In potem, ko enkrat imamo zgornjo pa spodno mejo poiskano, potem lahko jo vstavimo v tole enačbo tukaj zgoraj za sigma kvadrat in potem izračunamo zgornjo pa spodno mejo za interval zaupanja za varianco. To potem dobimo, da je sigma kvadrat zgornja oziroma spodna meja, bom tole kar takoj napisal v eni enačbi, torej to je enkrat indeks zgornji, pač pomeni zgornja meja, spodni, spodna meja, je potem enako n manj 1 krat tale s kvadrat, tale vzorčna statistika, deljeno z vrednostjo h kvadrat zgornje oziroma spodne meje. Torej, h kvadrat spodne meje, zgornje meje. Zato, ker h kvadrat nastopa v imenovalcu, potem moramo za zgornjo mejo sigma kvadrat tukaj seveda upoštevati spodno mejo h kvadrat, ki bo manjša in nam bo dala potem večjo vrednost za zgornjo mejo variance. Tako da to je potem enačba, ki nam potem določa interval zaupanja. Torej, tole tukaj nam da interval zaupanja za varianco sigma kvadrat, to pomeni, da torej sigma kvadrat, lahko tudi tako napišemo, je potem v intervalu, je element intervala spodne meje
in pa zgornje meje tukaj po tej enačbi, ne spodna pa zgornja meja, pač po tej enačbi na levi lahko določimo. Tukaj moramo biti pa samo previdni, da ni dovolj samo napisati nek interval zaupanja, vedno moramo še zraven pripisati, na kakšni stopni tveganja smo ga določili. Zato, ker alfa, kot rečeno, to je ta stopna tveganja, je parameter, ki si ga mi izberemo. In ta parameter, ki si ga mi izbrali, nam bo določal ravno velikost tudi tega intervala. Tako da moramo potem vedno potem tukaj, ko podamo rezultat, zraven pripisati pri kakšni stopni. Torej, interval zaupanja za varianco sigma kvadrat pri stopni bom tukaj pripisal, torej to ne pozajdi potem, če bo kakšna takšna naloga, ali pa kadarkoli boste to uporabljali, torej pri kakšni stopni je treba vedno podati, torej pri stopni, včasih tudi na stopni rečemo, pri stopni tveganja alfa. Tole smo povedali, stopna tveganja, zdaj pa mogoče, da vam pokažem tele tabele. A te tabele vidite? Je to dovolj čitljivo? Ja. Ali povečam še malo? Mogoče še malo povečam, takole. Torej, tele tabele tukaj zgoraj. Te dve tabeli sta za določanje zgornje meje hi kvadrat. Zdaj, ta zgornja meja tukaj, ki nastopa v tej enačbi, samo sekundo, ki nastopa v tej enačbi tukaj, pogosto tudi se imenuje kritična vrednost. Kritična vrednost v tem primeru hi kvadrat. Hi kvadrat c potem včasih dodamo tukaj kot kritična vrednost. No in zdaj v tem primeru, ko gledamo zdaj za interval zaupanja, je zdaj tale kritična vrednost hi kvadrat potem enaka hi kvadrat zgornja meja, tako je tukaj napisano. No in tukaj v tej tabeli se nahajajo rešitve te enačbe. Torej tukaj te številke, tukaj so vrednosti te kritične vrednosti hi kvadrat. Tale prvi stolpec tukaj nam določa število prostostnih stopenj, tukaj so označili z n, mi smo to z malim k označili prej, tukaj pa imamo tole vrednost p, ki je tukaj v enačbi definirana tukaj na desni strani, mali p, to je pa pri nas za določenje zgornje meje, če se spomnite, smo nam kar napisali enako alfa polovic. Torej v primeru, naprimer, da iščemo za pristopni tveganja alfa je 10%, pa da imamo velikost vzorca n je recimo 10, potem je število prostostni stopen k je enako seveda n manj 1 je enako potem 9, potem bi gledali tukaj tole vrstico tukaj za 9 in pa pri alfa polovic, torej p enako alfa polovic, torej pri 5%, torej bi morali gledati tale stolpec. Torej bi bila potem zgornja vrednost, kritična vrednost za hi kvadrat, tale vrednost tukaj, ne? Torej je hi kvadrat zgornja meja ali pa kritična vrednost hi kvadrat je enaka potem 16,919, samo toliko, da vam pokažem, kako se te tabele uporabljajo, 919. Potem pa moramo še spodno mejo poiskati, tu pa uporabimo tole tabelo na levi, to pa zaradi tega, ker je spet napisana, kot smo rekli, v tej obliki, to je, da je hi kvadrat večji od neke zgornje meje, to je zdaj za nas dejansko bo spodna meja v primeru, ko je p enako 1 minus alfa polovic. To smo prej napisali enačbo. To pomeni, da zdaj v našem primeru, ko imamo alfa, smo si izbrali recimo 10%, je alfa polovic je 5%, 1 minus 5% je 95%, to pomeni, da moramo tale stolpec gledati. Velikost vzorca je 10, torej število prostornih stopenj je 9, torej je potem kritična vrednost za hi kvadrat pri spodni meji intervala zaupanja, je potem pa tale vrednost tukaj. Torej, hi kvadrat, spodna meja, bi tem bila 3,3251 iz te tabele. To je razumljivo, kako potem iščemo? Ja, je. Je? Ok, dobro. In potem, ko enkrat poiščemo te kritične meje, zgornjo mejo, spodno mejo za hi kvadrat, potem samo stavimo v tole enačbo, s kvadrat izračunamo iz vzorca, veliko vzorca poznamo in potem dobimo interval zaupanja za varianco. In to je vsa ideja tukaj, te statistike za določanja intervala zaupanja za samo varianco sigma kvadrat. Zdaj, kaj nam tale stopna tveganja dejansko pa pove? Zdaj, to nam pove, da če bi zdaj mi, kot sem že prej enkrat omenjal, če bi zdaj večkrat ponovili, torej da bi imeli zdaj večje število vzorcev, to pomeni, da bi samo en zelo majhen delež teh vzorcev bi nam dal vrednost s kvadrat, torej našo cenilko,
ki bi padla izven tega, izven tega intervala zaupanja. Torej, z zelo veliko verjetnostjo lahko trdimo, da se dejanska vrednost, torej sigma kvadrat, nahaja v tem intervalu zaupanja. Oziroma, z zelo malo, verjetnostjo se nahaja izven tega, tega intervala zaupanja. Zato si potem tukaj vedno izberemo tele stopne tveganja neke majhne vrednosti, 1%, 5%, pač odvisno, kakšno vrednost si, si izberemo. In jasno je, da manjšo stopno tveganja, ko si bomo izbrali, večji bo tale interval, zato ker bo tale verjetnost tukaj, tale ploščina bo manjša, pomeni, da bo tale interval rasel in seveda bo potem takem stopna tveganja manjša, ker bo vedno manjša vrednost, da se dejanska vrednost sigma kvadrat, ki jo ocenjujemo, nahaja izven intervala, ki smo ga na ta način, intervala zaupanja, ki smo ga na ta način poiskali. Sorodno je potem tudi iskanje intervala zaupanja za pričakovano vrednost, samo da moramo tukaj uporabiti pa neko drugo statistiko in drugo porazditveno funkcijo. Torej, ko iščemo interval zaupanja za varianco, se uporabi hi kvadrat in pa hi kvadrat porazdelitev. Ko iščemo interval zaupanja za pričakovano vrednost, a potem pa uporabimo tole spremenljivko oziroma statistiko T, ki je tukaj definirana, torej to je za definicija te statistike. In za to statistiko T velja, da je porazdeljena po takovani studentovi porazdeliti, to je dp po dt, ki je tudi funkcija samo enega parametra k, to je spet število prostostnih stopenj, oziroma tole krajše napišemo, da je tole porazdeljeno po studentovi, oziroma veliki s funkciji, k je število spet prostostnih stopenj, pri čemer je v tem primeru število prostostnih stopenj k, podobno kot prej pri hi kvadrat porazdelitvi, je enako n manj 1. Torej, če imamo velikost vzorca n, je število prostostnih stopenj enako n manj 1. Zdaj, v tem primeru samo tole še na hitro, še par minut samo, da tole še na hitro samo pokažem, zato ker ideja je popolnoma enaka kot pri hi kvadrat, torej pri ocenjevanju intervala zaupanja za varianco. Da si pogledamo to studentovo porazdelitveno funkcijo, to je tukaj narisano za število prostostnih stopenj k je 4 oziroma velikost vzorca, potem bi bilo n je 5 in jo spet pač moramo poiskati spodno pa zgornjo mejo tega intervala zaupanja in spet simetrično obrežemo, recimo, če si izberem tukaj za spodno vrednost intervala zaupanja, pa tukaj za zgornjo vrednost intervala zaupanja, in nam to potem da tukaj spodno vrednost za tole T statistiko, za tale interval zaupanja za T statistiko in pa zgornjo vrednost, oziroma to ste zdaj obe kritični vrednosti T statistike, s to razliko, da tukaj lahko si pomagamo s tem, da je tale porazdelitev simetrična, okoli nič, torej tukaj maksimum, tukaj je pri T je nič, kar pomeni, da je tale spodna vrednost, T spodna vrednost je ravno enaka minus T zgornje vrednosti. To pomeni, da je dovolj, da poiščemo samo eno kritično vrednost, običajno iščemo torej zgornjo vrednost in potem takoj poznamo tudi spodno vrednost tega intervala zaupanja za T statistiko. In spet velja podobno kot prej, da je tale ploščina tukaj v teh repih na levi pa na desni strani enaka in da je enaka alfa polovic, pri čemer je alfa spet stopna tveganja. In zdaj zaradi te simetričnosti potem napišemo eno drugo enačbo, torej malo drugačne oblike enačbo za izračun te kritične vrednosti oziroma te zgornje vrednosti intervala zaupanja za T statistiko in sicer zapišemo v tej obliki, da je verjetnost, da je absolutna vrednost T statistike večja od te kritične vrednosti oziroma te zgornje vrednosti intervala zaupanja je enako alfa. To pomeni, da se, torej enaka stopnja tveganja alfa, ne alfa polovic. Zato, ker smo tukaj uporabili absolutno vrednost, to pomeni, da se tale T statistika nahaja ali v tem desnem repu, ali v tem levem repu, je potem enako, očitno mora biti enako vsoti vrednosti, ne, to je enako potem alfa. Torej, to je zdaj pogoj, ki ga uporabimo za določanje, pa enačba, v bistvu, ki ga uporabimo za določanje te zgornje vrednosti, tega intervala tukaj, torej tole iščemo iz tega, in to tudi upravimo potem tabele, to so pa tukaj pod temi tukaj narisane,
napisane. In tukaj vidite, je v tej obliki napisana enačba, ko sem ravno kar napisal. No, verjetnost, da je absolutna vrednost T spremljivke večja od neke kritične vrednosti oziroma zgornje vrednosti je enaka P. Zdaj v tem primeru je pa P je enak alfa. To je tu treba biti pazljiv. Ko imamo H kvadrat porazdelitev, moramo tam upoštevati, da je tale P enako v teh tabelah alfa polovic oziroma 1 minus alfa polovic. Ko imamo pa T statistiko, pa je tale P enako alfa, ker je alfa stopna tveganja. In spet tukaj običajno vzajemo majhno stopno tveganja, tako da v bistvu pride upoštev samo tale tabela na desni, kjer so P oziroma alfe majhne vrednosti 1-2-5%, na primer. Tako da, na primer, če bi zdaj imeli stopno tveganja alfa je 10%, velikost vzorca je 10, potem je število prostostnih stopenj, to je tale prvi stopec tukaj, je potem 9, alfa je 10, potem pa moramo tukaj gledati pri P je 10 vrednost, torej to pa bi bila potem kritična vrednost oziroma zgornja vrednost za tale interval zaupanja, torej bi bilo tole 1,833. To mislim, da ne bo težav prebrati, določiti. Potem pa samo tole še napišemo, kako zdaj, ko enkrat imamo poiskano, torej tukaj bom pripisal, torej tale kritično vrednost, tale T zgorni poiščemo iz tabel ali pa iz tabele. In potem, ko enkrat imamo tole kritično vrednost oziroma zgornjo vrednost za tale interval zaupanja za T statistiko, potem uporabimo samo tole enačbo tukaj zgoraj, torej tole enačbo tukaj uporabimo, obrnemo in izrazimo tale, to neznanko, to pa je tale parameter normalne porazdelitve, torej pričakovano vrednost A. In sicer, če bi tole obrnili, bi potem dobili enačbo, da je tale A, tukaj ocenjujemo, je potem enako z povprečjem, potem pa lahko takole napišemo plus minus krat tale zgornja vrednost, ta zgornja vrednost, to, kaj preberemo iz tabel, krat S deljeno z korenom iz N. In to nam da potem interval zaupanja za pričakovano vrednost. Zato, ker je simetrično, lahko v tej obliki napišem plus minus. Pri recimo varianci, ker ni bilo simetrično, torej zgornja pa spodna meja za h kvadrat nista enaki, potem ne moremo v tej obliki napisati, moramo v obliki tistega intervala napisati, kako smo tukaj spodaj napisali v tej obliki, ne? Da se nahaja v nekem intervalu. Za A pa lahko krajše tako napišemo in spet moramo vedno pripisati pri stopni tveganja alfa je enako toliko pa toliko procentov, pač koliko smo si izbrali ali pa kakšne naloge, kaj pač naloga zahtevala. Tako da bi, zdaj, ker sem vam že toliko časa vzel več, bi se tukaj zdaj ustavili, pa bomo potem naslednjič nadaljevali. Tukaj bom potem naslednjič samo še nekaj pokomentiral. Ta rezultat, mogoče, da boste še malo bolj razumeli tole tukaj. In potem bomo pa naslednjič nadaljevali z drugo točko. Torej, tukaj zdaj ocenjujemo, smo rekli, parametre normalne porazdelitve. Zdaj smo jih ocenjali tako, da smo določili interval zaupanja. Potem naslednjič bomo pa pogledali, kako lahko uporabimo H kvadrat pa T statistiko za preverjanje hipotez. To pomeni, da bomo privzeli, da poznamo vrednost, pričakovano vrednost, recimo A, ali pa bomo privzeli, da poznamo varianco, po kateri so porazdeljeni izmerki in bomo potem testirali to hipotezo. Zdaj, ideja je zelo podobna tej ideji tukaj za določenem intervala zaupanja, tako da bo tisto zelo hitro in tukaj tudi zelo enostavno za razumeti pa za razložiti. Potem bomo pa šli na oblikovne teste. Oblikovni testi so pa tisti testi, ki jih uporabimo, kadar imamo recimo neke meritve ali pa neke spremenljivke, ki niso porazdeljene po normalni porazdelitvi, ampak so porazdeljene po neki porazdelitvi in testiramo to našo porazdelitveno funkcijo. Torej, privzamemo, da so izmerki porazdeljeni po neki porazdelitvi in želimo na podlagi vzorca preveriti, ali vzorec podpira hipotezo, da so izmerki porazdeljeni po neki porazdelitvi, recimo po eksponentni porazdelitvi ali pa nekaj takšnega. Torej, tukaj smo zdaj čas že kar naprej privzeli, da imamo meritve, torej spremenljivke, ki so porazdeljene po normalni porazdelitvi in samo določamo oziroma ocenjujemo parametra A pa sigma kvadrat, potem kasneje, tisto, ko morda še tudi morda bolj zanimivo, je pa za preverjanje hipoteze privzetka v bistvu
po razdelitveni funkciji izmerkov. Kot rečeno, torej, zdaj danes ne bomo pokazali primera, ker primeri tukaj so tudi zelo enostavni in trivialni, ampak bomo potem naslednjič naredili, na hitro pokazali primer. Še več primerov boste pa potem videli, ko bom potem v začetku naslednjega tedna objavil v spletni učilnici, tako kot pred prvim kolokvijem, tudi zdaj pred drugim kolokvijem, nekaj starih kolokvijev z rešenimi primeri oziroma rešenimi nalogami. Iz starih kolokvij boste tam potem še videli par primerov. Ampak ta statistika običajno je zelo enostaven del tega kolokvija. Ste se spomnili vseh teh stvari, kar ste jih vedno že slišali, ne? Ste uspeli sediti? Ja. Ja, ok, dobro. Ampak vseeno po moje je dobro, da še enkrat tudi slišite, mogoče malo kaj drugače povem, kot je profesor, ker je pač fajn tudi, da to potem razumete, ker to je pomembno potem, če boste enkrat ostali v eksperimentalni fiziki, boste to pogosto uporabljali. Ok, tako da bomo potem tukaj zdaj se ustavili, pa bomo tukaj potem naslednjič nadaljevali z preverjanjem hipotez, testiranjem hipotez. Ok, tako da se potem čez en teden slišimo. Nasvidenje. Nasvidenje, hvala. Adio. Adio.